Ja, še ena tvoja zanimiva razlaga na programu mi je bila, da v bistvu so določena obdobja v življenju namenjena za nek namen. Recimo pri ženski, ki sva zdaj že govorila o ženskem telesu, takrat, ne vem, okrog 30 ali pa že prej, je nekako telo, kar pričakujem nosečnost na nek način. Tudi če se ženska tega zavestno ne zaveda ali pa nima še pogojev, a je tudi to lahko nek vzrok za težave, ali pa mogoče še na to navežem depresijo v času predmenstrualnega sindroma, se pravi pri PMS-u. Se mi zdi, da jaz opažam, bolj si bliže 30, bolj je večja recimo depresija v tem obdobju PMS-a, a je to lahko tudi zato, ker je telo depresivno, ker še ni nosečo? Ja, če se prav izrazila. Ja, tudi. Ne. Zdaj, tukaj je spet čas. Če ga gledamo, je dejansko sila, vektorska sila, ki vpliva na vse. Prav čas, tako ga rečejo, človek obrača, čas obrne. Ne? In čas je sila, ki konstantno pritiska v določeno smer in vse, kar v tem času obstaja, premika naprej. Čeprav recimo lahko neka stvar stoji pri miru, čas teče mimo nje in se ta recimo kamen se spreminja skozi čas, čeprav je skozi na istem kraju. Če boš prišla 10,000 let kasneje tam mim, teoretično bo ta kamen drugačen, kot je bil 10,000 let nazaj, čeprav se ne bo premikal, se pa premika čas. In zdaj ta vpliv časa je tist, ki dejansko aktivira določene faze v človekovem življenju, se pravi zgodnje otroštvo, kasnejše otroštvo, pol najstništvo, potem postaneš odrasla oseba, in se potem vedno bolj postaješ vedno bolj izkušena, vedno bolj zrela ali pa starejša in pa prideš v obdobje, kjer počasi začneš zaključovati svoje življenje, dokler pač tem ne pride smrt. In to je vse, ta cel koncept ali pa ta sosledje je vezano na čas. In zdaj, če ti recimo čas te sili, da shodiš. Ne? In zdaj, lahko si pri IQ-ju si predstavljamo, da je čas sila, ki te rine naprej, da bo shodil, na tebi pa je, ali boš to silo v bistvu spoštoval, ali pa je pustil, da te vodi, ali si boš pa upiral na take pa drugačne načine. Zdaj, če gledamo recimo živali, ki nimajo zavesti pa svobodne volje, živali sledijo času, pač kakor je, lastovke, zimsko spanje, karkoli že imaš. Ne? Človek pa lahko svobodno voljo deluje v nasprotju z pritiskom časa in se odloči, da bo drugače naredil. Recimo imate otroka, ki ga čas rine, da ne shodi, bolj, ko sta bližje, ko je star 1 letu, večja je verjetnost, da bo shodil, ker ga čas nagonsko pritiska v to, da se začne sedeti, pa kobacati, pa se začne dvigovati. Noben mu ne reče, ti, halo, zdaj si star že 8 mesecev, treba bo nekaj narediti. Ampak tudi, če bi mu rekli, ker ne bi razumel, kam mu govorimo, ker ne razume tako. In pol iz tega lahko potegnemo, da ta vpliv časa na nekoga, da se razvija v določeno smer, tako kot je primerno času, da kaj se pa zgodi, recimo, če ima težave v razvoju, da otrok je star že 16 mesecev, pa še zmer ne hodi. Pa se vedno pravi, ko gledamo, obstaja protisila, ki, se pravi, čas deluje v eno smer in normalno bi bilo, da bi otrok pač v določenem časovnem obdobju shodil. In ker to ne naredi, pomeni, da mora obstajati neka protisila, ki pa deluje v nasprotno smer in otroka v bistvu ustavlja, da ne more iti po času in potem dobimo težave v razvoju. In pa, ko greš analizirati, ker rečeš, ker spet gremo s tisto, če pride stranka pa reče, da ima težave, ker otrok pač ne hodi, je že toliko star, pa še zmeraj ne hodi, ali pa vleče eno nogo za sabo, ali pa karkoli druga. Osnovna stvar, iz katere razmišljam, je, da to ni slučajno. Če ni slučajno, kaj pa je pa lahko? In pa dobiš različne ideje, ker zdaj, če bi rekel, gospa, to pač tako je, ne? Bi s tem v bistvu zaključil razmišljanje in ne bi mogel priti do novih idej
ali pa do novih možnih razlogov, zakaj je otrok tak, ne. In zdaj, ker tega ne delam, je bolj jasno, začneš mamo spraševati o tem in onem. In pol ona skozi odgovore v bistvu začne odkrivati, da dejansko je določen interes v okolju, v katerem ta otrok živi, da ne bi shodil. In pa se običajno najde to, da mati, običajno mati, ne vedno, da njej dejansko na telesno podzavestni ravni ni v interesu, da bi otrok shodil, zaradi tega, ker ne ve, ker je strah, kako ga bo vzgajala, ko bo enkrat bolj mobilen, in potem njen pritisk, njen odpor do tega, da bi otrok shodil, postal silo, ki deluje v nasprotno smer od pritiska časa in dobimo problem v razvoju. To pa je lahko jasno, tudi govor, vse te stvari delujejo na ta način. Tako da za vsako stvar obstaja najbolj primeren čas, je pač deluje tudi v človeškem življenju. In tako, ko je pač najbolj primeren čas, da poseješ žito, ker če ga bo sijal, ne vem, avgusta, bo problem. Če ga boš posijal, ne vem, marca, itak, da bo problem. Ampak so ugotovili skozi prakso, da pač, če ga boš sejal v tem času, da je verjetnost, da boš imel dobro letino najvišja možna. In enako je tudi, če se odločaš, da pač boš, da najbolj primeren čas za imeti otroke je tam med recimo 23 in pa 30 letom. Lahko imaš pred tem, sam je manj primerno, lahko imaš pa tudi potem, pa je manj primerno. In pa se moraš pa tudi soočati s posledicami neprimernega izbora časa za določeno dejanje. Zdaj, če bo nek kmet posejal pšenico v 7. mesecu, mu ne bo noben rekel, kako res nima sreče, da ti nič ni ven prišlo, ampak bo vsak rekel, mislim, kva ti je bilo, ne? Lahko bi vedel, da se pšenica poseje, mislim, da v 10. mesecu nekaj takega. In zdaj, ker si jo ti posejal prezgodaj ali pa prepozen, si sam kriv za to, da nimaš takega pridelka, ko bi ga mogel imeti. In enako je s tem. In zdaj, seveda je pa, ker naše telo in s tem tudi naša podzavest sledijo času, ker nimajo možnosti iti v prihodnost ali pa v preteklost, tako ko gre lahko naša zavest. In zdaj, naša zavest pa lahko zaradi različnih interesov, strahov, odporov in podobno, zamika čas, zavlačuje določeno stvar ali pa prehiteva v določenem področju življenja, ker je pravica vsakega, ki ima svobodno voljo, tako je tudi človeka, ampak zraven pride pa tudi odgovornost za posledice, ki so nastale zaradi takih odločitev. In zdaj, če nekdo ni dovolj čustveno zrel, da bi lahko imel otroka pri 25, ampak ga ima šele pri 35 letih, ali pa da tudi pri 35 letih še ni čustveno zrel, ampak enostavno ne more več blokirati pritiska telesa, ki hoče, da pač žensko telo postane mati, ker je zato tudi dizajnirano, imate cel kup organov, katerih funkcija je samo ta, da lahko donosite in vzgojite otroka. In torej, če tega ne uporabljaš, seveda mora biti neka posledica. Jasno pa je, da če imaš recimo negativno izkušnjo iz svojega otroštva in čutiš not v sebi, če se zavedaš tega ali pa ne, da je tvoje otroštvo bilo tako negativno, da nočeš ti prenesti to svojemu otroku, da je pol motiv, da otroka nimaš močen in potem s tem motivom pritiskaš proti času, čas te rine, da bi mogla imeti, ti pa rineš kontra in seveda pol ta fight med dvema nasprotujočima silama ustvarja kaj? Kaj se zgodi tam v stičišču? Ti rineš nazaj, on rine naprej, dvigne se pritisk. In zaradi višjega pritiska
dejansko tudi ne moreš pol zanost ali pa donost otroka ali pa ga roditi na optimalen način, ne glede na to, če imaš pomoč tehnologije v obliki medicine. In ta otrok, ki se rodi ali pa rojeva ali pa razvija v takem močnem pritisku, seveda ima pa težave z svojim lastnim razvojem, ker se ne razvija v optimalnem okolju. In to je zelo pogost razlog. In tudi, ko delam z ljudmi, ki imajo težave z plodnostjo, ali pa ne morejo zanost, ne morejo imeti otroka, je vedno se pokaže skozi malo bolj konkretno analizo njihovega življenja, pa njihovega otroštva, pa otroštva njihovih staršev, da dejansko so imeli tako slabe mentorje, ki so jih učili, kako biti starš, da pol čuti podzavesten odpor do tega, da bi starš bil, ker čuti, da ni se naučil dovolj dobro. Nekaj problem je pa tudi ta, da ko da imaš te vzorce, ki si jih recimo prenesel od svojih staršev, ki kažejo, ki so vezani na to, kako se vesti kot starš, te vzorci se aktivirajo šele, ko dobiš otroka. Ne prej. In ti dejansko danes, ko nisi mati, niti ne moreš točno vedeti, kaj se bo vse v tvoji podzavesti aktiviralo, ko boš v telesu se bo začel razvoj otroka in bo ta otrok začel iz notranjosti telesa vplivati na tvojo podzavest in na tvoje možgane. Seveda pa dobiš take reakcije, ali pa da ženska, ko rodi, ali pa ko zanosi, ali pa ko postane mati, čisto drugačna od ženske, kakva je bila pred tem. In to dosti moških totalno šokira in zato je tudi ta trend, da se pari razidejo vedno hitreje po rojstvu otroka, seveda vedno večji, ker je čustvena zrelost vedno nižja, ali pa, bom drugače povedal, čustvena zrelost ljudi je v bistvu enaka kot prej, samo je pa kompleksnost življenja v okolju takšnem, ko je danes toliko višja, da ob enaki čustveni zrelosti ti ne moreš normalno funkcionirati. Zato je tudi vedno več težav z dobiti otroka, pa še hujše pa pol, kako otroka vzgojiti, ker otrok pa v bistvu seveda čustveno zrelost podeduje od staršev, lahko sicer pol dvigne, če jo hoče, ampak problem je, da čustvene zrelosti ne moreš dvigati, če ne zmanjšuje senzorno-motorne amnezije ali pa odtujitve. To je pa to, v čem je AIQ specifičen. Ker višje, ko je senzorno-motorna amnezija ali pa odtujitev, nižje imaš čustveno zrelost in učinkovitost, ker težje čutiš, kakšen si in kako se ti odzivaš na stvari, ki se ti dogajajo, in pa težje čustveno razviješ svoj čustveni odziv na višji ravni. In recimo ta depresija pred menstruacijo je seveda povezana s tem, ker če analiziraš, daj pride do depresije, depresija vedno pride, ko je določeno odnos do določenega področja v življenju toliko neučinkovit, da ne moreš naprej. In takrat se vse skupaj sesuje. Tako kot recimo, če gledamo ekonomsko depresijo pod gospodarstva, ker se zdaj pripravlja, je vedno več tega, da bo se skupaj šlo v konkretno depresijo, je posledica tega, da je gospodarstvo vedno bolj neučinkovito. Zaradi vseh teh stvari od covida do vsega ostalega. In ko neučinkovitost prije v določeno fazo, je toliko veliko, da ne more več obstajati in pa se sesuje v depresijo. Iz tega lahko sklepamo, da ženska menstruacija, če je bolj kot neučinkovita, bolj močna je depresija vezana na menstruacijo. Zdaj, ali je med menstruacijo, pred njo ali pa po njej, je pač odvisno od specifične vloge. Ampak če se vrnemo nazaj na tisto, kar sem prej razlagal za nosečnost, da je problem sprostitve trebušne mišice, da je problem, ker če ne sprostiš trebušno mišico, ne moreš sprostiti medeničnega dna, pa ne moreš sprostiti notranjih stegenskih mišic, torej moraš zato, da lahko se z menstruacijo očistiš, moraš kaj? Dvigati notranji tlak v trebušni votlini na bistveno previsok nivo, da porineš te snovi, ki so sestavni del menstruacije, ven iz sebe, to pa moraš narediti, ker če ne, pač
pride do deformacije funkcije rodil in s tem tudi strukture. In jasno je, da težje, ko sprostiš trebušno mišico, težje, ko imaš nizek tlak v trebušni votlini, težje imaš tudi menstruacijo, ker na koncu koncev je pa menstruacija kaj? Neke vrste generalna proba za porod. In sistem, kako funkcioniraš, če gledamo mišično kontrakcije mišic, pa pritiske v trebušni votlini, pri menstruaciji ali pri porodu so podobne, sem pač pri menstruaciji so dosti nižje, ampak imaš pa vsak mesec test. Ali deluje ali ne deluje. Ne? In pol jasno, večje, ko so težave z menstruacijo, je pol logično, da bojo pol še večje težave pa s porodom. In je vezano spet na to, ali te je strah, ali dvomiš vase, v partnerja, v druge ljudi, vedno težje imaš sproščeno trebušno votlino in vedno težje imaš sproščeno medenično dlo, pa notranje stegenske mišice in potem moraš in vedno težje spustiš stvari ven iz svoje trebušne votline v okolje, tudi v obliki krvi pa menstruacije same. In zato je pa ta višja neučinkovitost same menstruacije pa vodi v depresije povezane s menstruacijo. Ali pa tudi, če zdaj potegneš naprej, ti je zdaj verjetno tudi bolj jasno, zakaj pride do poporodne depresije. Neučinkovit odnos. Ne čutim sebe, ne čutim otroka, ne vem, kva naj počnem z njim, berem knjige, se pogovarjam z ljudmi, mi razlagajo, jaz pa noter ne čutim nič, ker imam to kot tujeno telo od sebe, da mi potem otrok, ki z mano komunicira prek mojega telesa, ker novorojenček, on ne more komunicirati, tako kot medva se zdaj pogovarjava z besedami. On komunicira prek neverbalne komunikacije, ki gre pa prek telesa. In zdaj, če ima mati telo odtujeno od zavesti, kako ne ona ve, kva bo otrok rad. In pol prideš v to, da si neučinkovit kot starš in ta neučinkovitost pa pol vodi v depresijo. In zato je tudi tukaj depresij nasplošno, ne samo pri poporodnem, ampak nasplošno, ker je toliko vsega, pa toliko malo časa imamo, pa toliko hitro vse deluje, da smo kronično neučinkoviti in kronična neučinkovitost pa vodi v kronične težave z namenom, da bi dojeli, da moramo spremeniti, če se hočemo znebiti kroničnih težav. Ali pa, kaj pa ljudje večinoma zberejo, kratkoročno lažjo pot lajšanja kroničnih težav, zato da jim ni treba spreminjati razlogov, zakaj imajo kronične težave. In IQ gre pa glih kontra. Zato je tudi IQ pri višji stopnji učitelja, ko se ga učite, bolje zahteven za sprejet, ampak nudi pa dejansko dolgoročen pristop, ki vedno pomaga pri vseh, razen če so stvari že prepozne, tam ne, jasno, da ne, ampak če pa niso, ker pa k sreč pri večini ljudi ni, pa vedno lahko spremenijo in tudi raziskave, ki jih delamo vezano na učinkovitost metode, na mojih, ko učim programe in tudi individualno kažejo, da je to, kar teorija, ki je razvita bila znotraj IQ-ja, govori in na kak način razumemo, kako funkcionira človek kot celota, telo, podzavest in zavest, direkt paše skupaj z rezultati raziskave. Se zdaj bomo naredili še več raziskav, tako da bo to še bolj podkrepljeno, da bojo tudi številke pa objektivni podatki, ker se mi zdi zelo pomembno, da to, kar razlagam, da ljudje dodajo v svoj pogled, kako vidijo svet, kako vidijo sebe, kako vidijo odnose, v katerih živijo in si potem določene stvari od tega uporabijo za to, da jim je boljše.